Luknjica. Živela je miš, ki ni imela svoje luknjice. Vse miši imajo svoje luknjice, ona je pa ni imela. Hodila je po svetu in ni vedela, kam naj se obrne. Kako dolga je ta pot, je tarnala, ko je gledala nazaj. Kako pust je ta svet, je jokala, ko je gledala naprej. In kako trudne so moje tačke, je stokala, ko je počivala v cestnem prahu. Nekega dne pa je pred seboj na vsem lepem zagledala mačko. Skočila je s poti, hop, med listje, hop, med travo, hop, v prvo jamico. Tiho je čemela v njej, dokler mačka ni odšla naprej. Najprej se je samo tresla, potem pa je vendar pogledala tudi malo naokrog. Najdena luknjica je bila nad vse všeč. Pa sem jo našla. Našla sem svojo luknjico, je poskočila od veselja. Odložila je culo, legla v mah in zadovoljno iztegnila vse štiri tačke. Ja, ja, si je rekla in še sama ni mogla verjeti. Včasih kakšno miš tudi mačka spravi do sreče.